Lepo pozdravljeni in dobrodošli na tem predavanju. Lepo pozdravljeni tudi tisti, ki boste gledali to na YouTube-u. Pa začnimo z znamenjem križa, imenom Očeta in Sina in Svetega Duha. Nebeški Oče, hvala ti, da si nas zbral, da smemo biti tukaj s teboj. In da bomo lahko skupaj s teboj, tvojem sinu, moči Svetega Duha odkrivali tvojo podobo, ki nam je razodel Jezus Kristus, ki živi in nas ljubi vekomaj. Amen. Danes bom imel drugi del predavanja o vplivu podob o Bogu na duhovno življenje. Prejšnjikrat smo lahko odkrivali, kako nam evangelije predstavijo prav po Jezusu Kristusu, njegov odnos do očeta, Boga, ki ga vedno znova imenuje oče. In smo odkrivali, kako pomembno je, da se zavemo, da nosimo v sebi različne podobe o Bogu, ki se jih večkrat niti ne zavedamo in kako te podobe, če niso usklajene, identične s podobo, ki jo daje Jezus Kristus o Bogu, lahko vodijo v hude tudi duhovne stiske in tudi bolezni. In zato je pomembno vedno znova vstopati v evangelije in skupaj v moči Svetega Duha zreti Jezusa Kristusa, kajti po njem šele prav spoznavamo, kdo je Bog, in tudi spoznavamo delovanje Svetega Duha. In zato je temeljno tudi pri branju evangelija ne to, kaj vse Bog želi od nas, ampak da odkrivamo najprej tisti temeljni odnos Boga do nas ljudi. In da je tukaj predvsem to, da Bog, ki ga zadeva Jezus Kristus, vedno varuje dostojanstvo in svobodo posameznikom. In da to temelji na načelu naklonjenosti in ljubezni Boga, ki je večna, ne glede na naš odločitev za ali proti Bogu. Se pravi, da ni nekje v naših rokah ena moč, ali pa bi lahko rekel kot en zvod, s katerim bi lahko mi Boga prisilili ali pa mi odločali, kakšen bo on do nas. On je do nas, kako je zadev Jezus Kristus, vedno oče. Vedno kakor mati, ki nam želi dobro in ki želi, da bi odkrili njegovo zastonsko ljubezen, da bi vstopili to ljubezen, da bi postali sodelavci te ljubezni, da bi se prepustili in zaživeli to ljubezen drug do drugega. In zato nam tudi pušča svobodo in nam vedno znova želi odgovor v svobodi, odgovor na to njegovo zastonsko ljubezen. Seveda pa to ni enostavno prepoznavati Boga v tistem, kar on je do nas, kajti, kako se to pismo razodeva že v začetku, je tudi skušnjavec, demon, hudič, Satan, tisti, ki se trudi od vsega začetka človeka oddaliti od Boga in na različne načine vzbuja dvom v njegovo zastonsko ljubezen. To zelo tako na preprost način, a vendar zelo globok način, predstavi zgodba iz Edenskega vrta in kako kača skuša Evo in Adama in kako postavi vanju dvom v to, ali Bog res želi njima vse dobro, je res kakor prijatelj, kot tisti, ki se sprehaja z njima, ali ne ta Bog nekaj prekriva pred njima, kako da ta Bog jima ne želi dati vse in omogočiti vse, kar potrebujete, da lahko polnosti živita svoje življenje. In tukaj je tisto, da hoče Satan zmaličiti pravo podobo Boga, da izkrivlja, diabolos izkrivlja tisto pravo podobo, ki jo ima Bog
in jo napravlja kot demonsko podobo, kot podobo Boga, ki nam želi slabo, ki nam ne želi najboljše, ki ne želi, da bi lahko mi v polnosti imeli vse tisto, kar potrebujemo, da smo lahko veseli, da dosežemo tisto, kar v globini svoje notranjosti najbolj hrepenimo. In ta skušnjavec, hudič, demon, različna imena, ki ga imamo zanje, lahko oblikuje prav to v nas demonsko podobo Boga, prav na podlagi razočaranj in slabih izkušenj z avtoritetami našega življenja. To bomo videli še posebej kasneje, kako se v nas vtisnejo spomini, ki se jih večkrat niti ne zavedamo, ki potem negativni spomini večkrat, ki nam potem onemogočijo, da bi lahko mi vsem zaupanjem, predanostjo in odgovornostjo stopili v odnos z Bogom, ki ga zadeva Jezus Kristus in ki se je razodeval skozi vso staro zavezo in polnosti, se je razodeval v Evangeliju po Jezusu Kristusu. In zato je potrebno, kot smo že zadnjič govorili, prav razločevanje, da vidimo, kdo pravzaprav je tisti Bog, za katerim jaz hodim, katerega verujem, ali res tiste besede, misli, čutenja, ki prihajajo te podobe Boga, ki jo imam jaz v sebi, so res od Boga, ali pa je to lažni Bog, je to demonski Bog in niti Bog Jezusa Kristusa. Pri tem predavanju se tudi opiram na Karla Fildensdorfa, ki je napisal knjigo o podobah o Bogu in ki je tudi prevedena v slovenščino in je izdalo jo založba Ognišče. Si jo lahko tudi nabavite. In on tudi svoje izkušnje pastoralnega delovanja in tudi duhovnih vaj in želje, da bi pomagal ljudem odkrivati pravega Boga. On je tudi bil ekseget in biblicist, je odkrival, kako podobe v Bogu lahko ene povzročajo bolezen, druge podobe, ki jih pa daje Jezus Kristus v Bogu, pa so tiste, ki zdravijo, ki omogočajo polno življenja. In te demonske podobe v Bogu, kot on tudi pravi, lahko človeka določajo na področju njegovih predstav o vrednotah, o njegovih odnosih, njegovih življenjskih principih in vsem njegovem vedenju. In še posebej tudi opozarja, nekako lahko pademo in začaran krog. Da lahko posameznik, kot bomo videli tudi kasneje, vedno znova čuti prisilo, naprimer od demonskega boga storilnosti, da bi pridobil njegovo priznanje. A hkrati vedno znova doživi, da njegov dosežek se tisto, kar zmore narediti, kar uresniči in tako nikoli ni dovolj. Prav tisto, ja, da nič ne morem jaz narediti dovolj dobro, dovolj lepo, dovolj popolno, da bi Bog, ta demonski Bog, meni, ki ga nosim, bil zadovoljen, ki bi rekel, ja, vesel sem te, zdaj pa si res zaslužiš ljubezen. Kajti, ko vstopimo v to logiko, da bomo zaslužili ljubezen, potem nikoli ne moremo v resnici priti do spoznanja, da je ta ljubezen zastonska. Kajti ljubezen je zastonska ali je pa ni. Ne morem si jaz zaslužiti ljubezen. In ta začarani krog, katerega pademo, lahko hitro, se lahko prekine le na zavestni ravni, ki pa pomaga potem, da to pride v tudi podzavestno raven. Sedaj si bomo ogledali kot štiri podobe Boga, ki je kot Bog sodnik, oziroma demonskih podob in štiri evangeljske podobe. Da bi lahko videli, kako pravzaprav Jezus Kristus z svojim oznanjevanjem očeta želi
izriniti iz nas to moč tih demonskih bogov, ki jih nosimo v sebi. In prva taka podoba je to, da je Bog sodnik. In tudi pri šestih resnicah, ne, kot kristijani, izpovedujemo prvo, da je Bog, druga, da je Bog pravičen sodnik, ki dobro plačuje in hudo kaznuje. In nekateri tukaj večkrat več let rabijo, da sploh prepoznajo, da ne hudo kaznuje, ampak da zlo kaznuje. Ne. In ta demonska podoba sodnika, Boga kot sodnika pa je tisto, da nekje gre v eno pretiravanje, da pravzaprav ne vidimo Boga kot sodnika, ki ga zadeva Jezus Kristus in ki je sodnik kot usmiljeni oče, ampak je tukaj Bog sodnik, ki kaznuje v smislu, da je, da vzbuja v nas eno porojočo grozo, en tak enega super Boga, ki je, ki nikoli mu ne moremo zadostiti, dati tistega, kar on želi od nas. Ne. In da je tisti kot neki tiran, ki ne trpi nobenega ugovora. Zanj usmiljenje ne obstaja. Zanj ni ene razumejoče dobrote. On ne prenese nobenega greha. On ne prenese nobene nepopolnosti. On ne prenese ničesar, kar je slabotnega, ampak želi popolnega človeka. In zato tukaj tisto, da grešnik se more vedno spokoriti in biti kaznovan. Ne more brez kazni, kajti le tako se lahko spostavi red tega Boga, ki je vsemogočen in želi, da je ta red obstaja vedno znova. In ena izmed različic tega kaznujočega Boga sodnika je prav tudi ta Bog, ki je strog in vsemogočni Bog Oče. In najhujše, kar se je pravzaprav zgodilo tudi v zanevanju in evangelija in tudi razumevanje, na kakšen način smo odrešeni, da bi to nekje lahko bolj razumsko domeli, je prav to, da smo odrešeni skozi zadostilno smrt Jezusa Kristusa, kar je tudi ena izmed razlag. Vprašanje je samo, ali si to razlagamo v duhu evangelija ali pa pravzaprav enega zgolj togega germanskega prava, na podlagi katerega je tudi to nastalo in ki je pravzaprav tudi v tem smislu, da mora biti zlo, ki je bilo storjeno, popolnoma poravnano, da je potem lahko pride usmiljenje, odpuščanje. In je tukaj potem predstavljen Bog Oče, kot tisti, ki ne more nam odpustiti, dokler nekdo ne poravna storjene krivice, storjenega zla, in da ne more on ne nas kaznovati, dokler to ni poravnano. In je potem Jezus Kristus, nad katerim se Bog Oče znese v tem s to svojo kaznijo človeku, ki je naredil zlo, ki smo naredili zlo, in je on na toj smrti na križu si pretrpel so tisto zlo, ki ga je Bog Oče čutil do človeka, da lahko potem, zatega, ker je to Jezus zadostil na našem mestu, da je vzel nas, se naše grehe, zdaj on lahko usmiljen do nas in nam odpusti. Tukaj je problem bolj v tem smislu, ne, da se je ločilo očeta in Jezusa Kristusa in se ni gledalo, da tudi oče skupaj s sinom trpi in pretrpi to zlo greha in zlo samo in skozi to ljubezen, s katero je šel in sprijel tudi nas zlo, v Jezusu Kristusu to zlo premagal in da je
ni tukaj v tem smislu, da zadosti, da nam je lahko odpuščeno, ampak da je to v skrivnosti te ljubezni zmagala ljubezen, zmagalo usmiljenje in Bog ni šel v Jezusu Kristusu za tisti začarani krog zla, ko se zlo hoče poravnati z zlom, povzroča zlo, ampak je na zlo odgovorjeno z ljubeznijo, z odpuščanjem, z usmiljenjem in je zlu vzeta tista moč, ki zaslužnuje in ki hoče uveljaviti smrt v človeku in smrt v vsem stvarstvu in uveljaviti ne to, da zmaga ima zadnjo besedo ljubezen v odpuščanju in življenje, ampak da je zadnja beseda uničenje, izničenje, smrt. In tukaj je še kar dolga pot, kako videti to naše odrešenje skozi vso Jezuso življenje, življenje zvestobe očetovi ljubezni, zvestobe, ki gre do konca, te vire, da edino ljubezen je tista, ki zmaga, ki daje življenje in da skupaj z Jezusom zmoremo mi živeti to odpuščajočo ljubezen, jo biti deležni in jo deliti z drugimi. Ampak, če imamo pa tega vsevi podobo Boga, tega demonskega Boga sodnika, ne, je prav to, ne, da ta Bog zahteva v nas, da smo vedno pridni in poslušni otroci. Ne. Kar je zopet lepo in prav, ampak vprašanje je, kaj pravzaprav je zopet ozadju. Ne. Ali je tukaj v tej svobodi, iz te ljubezni sem dober, sem poslušen ali pa iz nekega strahu, iz nezaupanja v to, da me oče res zastonsko ljubi in je tukaj tudi pogosto problem modela lastnega očeta iz otroštva. Kot dokazuje tudi Anzem, sveti Anzem, ki je ustvaril tudi, oziroma spisal to zadostitveno teorijo o našem odrešenju, imel v otroštvu izkušnjo zelo težkega očeta, tiranskega očeta. Ne? In je, kot nekateri razlagajo, skozi to izkušnjo svojega očeta in tiranije, ki je doživel, to nehote prenesel na Boga očeta. Ne? In tako včasih čisto nevede prenašamo. In ta odnos strahu in nezaupanja v Boga očeta, te neke suženske in slepe pokoščje autoriteti, ne, se kaže lahko tudi v tem naši skrivljeni podobi o Bogu. In za nas, kristjane, je zanimivo, ne, da veliko govorimo o Bogu očetu, in vsak dan zmolimo vsaj enkrat molitev Oče naš in vedno znova tudi slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, ne? In se tudi znamenje križa imeno Očeta in Sina in Svetega Duha, ampak kakor da ne zmoremo stopiti v tisti ljubeč odnos do tega Očeta in da nam je vedno pred očmi in lažje priti odnos do Jezusom Kristusom, kakor oče, da je vedno nekje odtujen. Zato nekateri pravijo, da je zanimivo, da v krščanskih cerkvah, pač katoliških cerkvah, ni skoraj nobene cerkve, ki bi bila posvečena samo Bogu očetu. Drugi problem je tudi v tem, da povezavi z Bogom sodnikom, prihaja tudi do tega pojma animizem, kaznujoč animizem, se pravi prepričanje, da če sem jaz nekaj grešil z enim mojim organom, bom prav tam na tem organu tudi kaznovan. Ne? Se pravi, sem gledal nekaj zlo, pokušljivega in tako naprej in bo to vplivalo na zdravje mojih oči ali rok ali spolnih organov ali karkoli, s čimer sem jaz zgrešil.
in da je tukaj prav, sem jaz kaznovan prav preko te bolezni na tem ali drugem organu, delu telesa. Tega, to se včasih tudi sliši in mnogi ljudje tudi tako govorijo ali pa govorijo tudi o tem, ko je kdo kaj zbolel, ja, gotovo je kaj grešil in je s tem grešil in zdaj tukaj trpi. Drugo je hudo, da pred tem Bogom, ne, ki je kot demonski bog sodnik, se želimo rešiti na tem smislu, da kaznujemo samega sebe, ne, da zatiramo tudi svoje telo, zatiramo svoja čutenja, zatiramo vse tisto, kar nosimo sebi, da bi tako za samo kaznovanjem, za samo bičanjem, samo poniževanjem izprosili od tega Boga sodnika usmiljenje, ko bi videl, ko vidi ta Bog, kako je sam sebe kaznujem, upamo, da nas on ne bo kaznoval. To je tudi večkrat sploh v preteklosti bilo, ne, da moram narediti čim več samotrpljenja in da bodo vice čim krajše, ker bom že tukaj na zemlji toliko pretrpel, potem mi ne bo treba v vicah in bom lahko prej deležen večnega odrešenja in deležen nebes. In zato je tukaj vedno potrebno tudi biti pozoren, zakaj grem jaz v askezo, ne? Zakaj grem v odpoved hrani, spanju in raznim stvarem, ne? In kaj tisto, kar zapravo vodi to odpoved. Ali je tukaj ta moja askeza, ta moja odpoved tudi. Askeza ni samo odpoved, askeza je tudi naše prizadevanje za dobro, ne? Da bi se odprli Božji ljubezni in se zedini z Božji ljubezni, to naše prizadevanje, ampak večkrat razumemo askezo bolj v smislu tega, kaj se moram odpovedati. Ne? Je nekaj tistega, kar moram jaz, ja, askeza večkrat prav post in vse drugo, kar je s tem povezano. Najprej nam pride na misel to. Ne? In zato je potrebno vedno pri askezi te negativni videti, te odpovedni, kaj je ozadju. Ne? Ali je to odgovor na Božjo ljubezen, je tista askeza, ki mi pomaga, da bi se še bolj odprl te ljubezni, da bi dopustil te ljubezni, da se lahko naseli v meni, da najde prostor v meni, da lahko v meni začne delovati in je nekje odpoved za to, da bi lahko bil bolj z Bogom, ali pa je ta askeza odpoved za to, da bi si jaz zaslužil to ljubezen, da bi jaz bil vreden te ljubezni, da bi jaz lahko pravzaprav bil tisti, ki bom deležen te ljubezni. Se pravi, ni v ozadju tiste gotovosti, da me Bog zastonsko ljubi, ampak je v ozadju eno prepričanje, kot da jaz nisem vreden te ljubezni, da sem jaz vreden samo obsodbe zaradi mojih neizmernih grehov in da moram zato to in to narediti, da si bom zaslužil ljubezen. In če je to v zadju, potem je vedno meni neka grenkoba, potem je meni vedno nekje eno nezadovoljstvo, je meni vedno neka negotovost. Ali sem dovolj trpel, ali sem dovolj se odpovedal, da bo Bog se sklonil k meni. Druga možna kot rešitev pred obsodbo, ne, je večkrat to, da potem iz tega strogega tirana, sodnika, pretvorimo po podobo v nekega ljubega Boga, ki je en šibki dedek, nekdo, ki pač mu je vse eno, ki je dobrohoten, dobroljuben in tako naprej in me ne bo nikako kaznoval in se tako, se pravi, gre eno čisto eno skrajnost
eno podobo Boga, ki ni Bog Jezusa Kristusa, ki ni tudi Bog usmiljenja, kot ga zadeva Jezus Kristus. Ampak je ena zelo popačena podoba neke lutke, ki pač jo vse eno je ali ni v mojem življenju. In se tako na vides osvobojen tega morečega strahu, katerem je ta, ki mi jo povzroča ta demonski bog, sodnik. Tretja rešitev pred to obsodbo, ki jo vedno znova čutim kot Demeklajev meč lahko na sebi, pa je to, da se oddaljim od Boga, da ga izključimo iz svojega življenja, da sem ateist, ne virujem in vse skupaj zavržen kot neko laž, neko utopijo in nekaj, kar pravzaprav je nemogoče, da bi človek lahko viroval in nemogoče, da bi živel. In mnogi, ki ne verujejo, pravzaprav ne verujejo prav zaradi tega, ker ta demonska podoba Boga, sodnika ali še drugih, ki jih bomo videli, onemogoča, da bi lahko sploh živel življenje v tistem polnosti, po katerih hrepeni. Se pravi, ne čuti Boga kot tistega, ki je vir življenja, ampak kot tisti, ki mu preprečuje, da bi lahko živel. In nasprotje prav te demonske podobe prinaša Jezus Kristus, prav podobo usmiljenega in ljubečega Boga očeta. In vedno znova v evangeliju lahko slišimo Jezusa, ki govori o Bogu, ki je njegov in naš oče. Še posebej je dobro, ne, da se vedno znova ustavimo ob tej priliki o usmiljenem očetu, je bolj predstavljen pravzaprav usmiljen oče, in tukaj ta izgubljeni sin in starejši sin in tukaj prav ta odnos tega očeta do tega sina, ki je do obeh sinov, ki nam preko katerega te podobe želi Jezus nam pokazati, kdo pravzaprav je naš Bog. In zelo je poudarjeno tukaj to, da ta Bog pušča svobodo svojim otrokom. In tukaj je tisto nedomljivo, kar je v tej priliki, da ta oče da svoje dediščino, razdeli svoje dediščino še, ko živi in da mlajšemu sinu, kar pač on želi in ga pusti, da lahko gre, čeprav se zaveda, da bo to lahko pravzaprav vodilo v vodilo v to, da bo vse skupaj zapravo. Ne? In drugo, kar tudi kot oče, ki je hkrati tudi mati, to je še posebej lepo prikazal tudi na Rembrandtovi sliki, ki jo imamo gotovo pred očmi, kako ta stari oče, nemogo oče, že oslepljen oče, objema svojega sina, ki je tam pred njim na kolenih, res kot mati in kot oče, s tema dvema rokama, ki je ena roka očeta, druga roka matere. In kako je, kot da ga rojeva v to novo življenje v tem objemu in kako se ta izgubljeni sin v njem počuti kakor novorojenček, tista njegova glava je kot glava novorojenčka in se pravzaprav rojeva v tem objemu očeta v novo življenje. In kako tukaj tudi ta prilika vsakega otroka, Bog, sina, hčerko ljubi na svoj način in ve, kaj on potrebuje. Da je pa problem prav to, da mi večkrat ne moremo sprejeti to, da nam Bog kot oče daje tisto, kar potrebujemo in nas za nič ne prikrajša. Kar še posebej kaže potem ta zgodba starejšega sina,
ki ni zmogel sprejeti tega očetovega veselja, da je njegov sin se vrnil tega očetovega veselja, da mu je ta sin dopustil, da mu izkaže svojo očetovsko ljubezen, da mu da tisto dostojanstvo, ki ga on kot oče želi dati vsakemu svojemu otroku. In tudi ta pridika je tudi kot tisto, kako moramo v svojem življenju obrniti naše vprašanje večkrat. Ne? Kako lahko najdem Boga, se ni treba spraševati, ampak kako lahko dopustim, da Bog najde mene. Prav to je tisto, ne? Kako dopustiti, da Bog mene najde. Ne? Kako priti do tiste notranje gotovosti, da me On prvi išče in nisem jaz tisti prvi, ki ga iščem. Tudi ne, kako lahko ljubim Boga, ampak prvo, kako lahko dovolim, da Bog ljubi mene. Kako lahko mu dopustim, da mi bo oče. Kako mu lahko dopustim, da vse, kar je njegovo, da je tudi moje, kako je rekel tako lepo svojemu starejšemu sinu. Lej, kar je moje, je tvoje. Ne? Kako lahko govoriš, da ti nisem dal tistega, kar si želel, kar si potreboval. In tega Boga, ki ga zadeva Jezus Kristus, ne zanima krivda človeka, ampak njegovo življenje in kako bi lahko to življenje razvil v polnosti. Zato je tudi to nekaj neverjetnega, kako ta oče, ki priteče k sinu, ko vidi, da prihaja k njemu, ga objame in ne posluša njegove reklamacije, kako govori in začenja govoriti o svojem, kaj je storil in tako naprej, ampak ga objame in mu da takoj, da se prinese novo oblačilo, da se mu da prstan, da se mu dajo čevlji, sandali, da se da mu njegovo dostojanstvo. On želi predvsem to, da bi odkrili, kako ne kot neki sodnik brstka po vseh naših grehih, ampak kako želi, da bi mi verjeli, da je v njem zastonska ljubezen in da bi tudi mi postali tisti, ki bi živeli to njegovo smil ljubezen do drugih. Ne? Da bi tudi mi nekaj brskali po vseh krivdah drugih in iskali zadostitev, ampak da bi jim pomagali, kako so zastonsko sprejeti in kako jim želimo pomagati, da bi začeli gledati tisto, kar vodi v večje, polnejše življenje. In da tisto potem počasi odstranja tudi vse te krivde, tudi vse tisto, kar sem storil, kar je drugi storil in tudi to spremembo življenja, mišljenja, odločanja, v katero smo povabeni in ki je prav to mišljenje, odločanje, pogled Boga, očeta, njegove zastonjske ljubezni. In zanimivo prav to, kar je tudi razdel Jezus Kristus, ne, da On zame nas podobo mlajšega in starejšega sina, pa vendar živi vedno v tej poslušnosti očetu. Toda ne kot njegov sužen, ki nekje je nesvoboden, ampak vsej svobodi želi živeti z očetom in delati to, kar dela oče, živeti to njegovo ljubezen do njega in do vsakega človeka in do vsega stvarstva. In nam tako kaže, na kakšen način naj mi živimo svoje sinovstvo, svoje hčerinstvo, kako naj dopustimo, da postajamo podoba očeta, kako je Jezus postajal podoba očeta in dok gleda njega, vidi očeta, tako smo tudi mi povabljeni, da bi razodevali skupaj z Jezusom Kristusom moči duha, ki nam ga dajeta, prav očetovo obličje. Tolažilno je prav to, ne, da oče prepusti sodbo sinu, ki je pa
hkrati naš brat in prijatelj. Pravi, da sodba nad nami ni v rokah nekega tirana, ki ne bi imel sočutje z nami, ki ne bi vedel, kaj je biti človek in živeti to tudi človeško omejenost, ampak da je tisti, ki je naš brat, ki je delil z nami in deli z nami to našo človeško krhko življenje. In hkrati je tisti, ki nas je on prvi izvolil za svoje prijatelje in da je on naš prijatelj, sopotnik na tej poti življenja. In je zanimivo zato prav gledati življenje in nauk in učenje Hansa Urs von Balthasarja, ki je prišel do zaključka, da bo pekel, kot si ga pogosto predstavljamo, na podlagi podobe kaznujočega Boga, sodnika, kljub nebo pijočim krivicam na tem svetu, na koncu odvečen. Da ni Bog tisti, ki nas bo obsodil in nas vrgel v večno brezno pekla in trpljenja, ampak da je sodba na naši strani, da mi se lahko zaradi skrivnosti zla zapremo pred to Božjo ljubeznijo, da se mi zapremo pred tem, da bi dopustili Bogu, da bi se v nas lahko uresničilo njegovo usmiljena ljubezen, njegovo zastonsko odpuščanje in da bi mi to sprejeli in dopustili, da to odpuščanje se zgodi tudi do tistih, kateri so pa nam naredili krivico, nam storili zlo. Tukaj ne gre za omalovaževanje krivic, ampak za globoko, tudi teološko, svetopisemsko spoznanje, da je poprava škode nemogoča, da ne moremo mi pravno stvari zadostiti, ampak da lahko se to novo življenje zgodi in se lahko zgodi odpuščanje in sprava prav v Bogu in z Bogom. V njem, ki je popolna pravičnost in popolno usmiljenje in ki združuje v sebi to, kar je človeško gledane nemogoče. In zato nas Jezus vabi, bodite usmiljeni, kot je usmiljen vaš nebeški oče, ne sodite, da ne boste sojeni. Zdaj, ko se mi odpovemo temu, da smo mi sodniki in prepustimo Bogu očetu, v Jezusu Kristusu, da je on sodnik, potem se naš pogled nase in na druge in na vse, kar se dogaja, spremeni. Postane tisti Božji. In da bo pravzaprav, kot pravi tudi Hans Urs von Balthasar, tisto največje trpljenje, to, ko bodo padle z naših oči luskine, ki nam preprečujejo, da bi videli, da je edino tisto, kar je vredno in zakaj se splača živeti ljubezen, usmiljenje, odpuščanje, in bomo nekrat videli, pred čem smo se zaprli, ko smo se odprli zlu, odprli tistemu dvomu, ki ga v nas vedno znova polaga skušnjavec, hudič, oče laži, in da smo bolj verjeli demonu, kakor pa Bogu očetu. In to bo pravzaprav tisto naše največje trpljenje, največje stisko, bolečino, ki bo povzročili. Ne bo nekaj, kar nam povzroči Bog, ampak kar nam bo povzročilo prav to spoznanje, koliko smo bili slepi in da, če se nismo odprli tej Božji ljubezni, Božjemu usmiljenju, da bomo večno zaprti pred tem. Gotovo pa vsako naša razlaga pekla je vedno omejena, tudi naše dojemanje. Druga podoba Boga, demonskega Boga, je kot Bog smrti in ki večkrat neopazno deluje mnogih ljudi, ki nikakor ne morejo se veseliti svojega življenja. In življenje dojemajo kot breme in da prebivajo bolj neki
smrtni senci, kakor pa v luči življenja, v luči polnosti življenja, ki ga daje Bog. In ja, v to noto lahko hitro pademo in tudi razne naše pobožnosti, ne, ki govorijo, kako smo v dolini stiske, žalosti, trpljenja tega sveta in ne zmoremo videti tudi sredi tega sveta, kakršenkoli je, tudi večkrat ujet najhujše zlo, še vedno tudi dobroto, še vedno luč, lepoto Boga. In kako tudi v najhujšem, sredi najhujšega zla zmaguje dobrota, zmaguje Božje usmiljenje. In ta demonski bog smrti večkrat uporablja negativna sporočila staršev, ki nas niso mogli sprejeti takšnih, kot smo, zaradi različnih razlogov, različnih stisk, ki so jih sami doživljali in ki nam niso mogli povedati za svojim življenjem, svojim odnosom in z besedami, da smo ljubljeni, da so nas veseli, da je čudovito, da smo, da obstajamo, da smo njihovi ljubljeni sinovi, hčere. In tako nam želi ta demon smrti povedati, da nismo zaželeni, da nismo vredni, da živimo. In postavlja tudi vprašaj Božje obljube življenja. Tudi to, da smo mi njegovi Božji ljubljeni otroci. In je zanimiva tudi to, kar nas uči prenatalna psihologija, da je v vsakem človeku kot neka spominska sled vsega, kar je doživljala tudi naša mama v času od spočetja, nosečnosti v sebi, kot so naprej žalost, bolečina, bes, sram, krivda, da se to pravzaprav je zapisalo tudi v nas. Ta spomin na to, kar je doživljala naša mati. In zato je, pravi tudi ta avtor, zelo pomembno, da se upamo vprašati, ali sem prišel na ta svet kot zaželen ali nezaželen. Da se nekje postavim v duhu tudi v ta čas tudi spočetja in da skušam sebi zaznati, kaj pravzaprav je bilo takrat, je izrekla tudi moja mami, ko je zaznala, da je noseča. Ne? Kaj je bilo takrat isto prvo, kar je izrekla? Da je bilo to veselje, je bilo to radost, ali je bil strah, je bil sram, razočaranje, jeza in tako naprej. Teda je na zaželenost ali pa nezaželenost. In tudi kako me je sprejel to novico v mojem spočetju, moj oče, ki je tudi zelo vplivala, potem tudi kako me je mogla sprejeti mati. In ta demonski bog smrti uporabi prav ta smrtna sporočila staršev, ne tisto trenutno lahko negotovost, nezaželenost in tako naprej, in nas hoče potegnati na smrtno stran, ne, na svojo stran, navzeti vsakršno upanje v življenje, da je za nas življenje, da je vredno, da ga živimo. In ljudje, ne, katerim je podoba Boga zmaličil ta demonski bog smrti, nosijo v sebi pogosto občutek brezupa in obupa. In nikakor ne morejo se veseliti svojega življenja, ne morejo se radovati tega, da živijo. In da je že to, da živijo, neizmerno pomembno, dragoceno. In večkrat prav to, da bi se rešili tega boga smrti, da bi se zarovali in postali tudi nedotakljivi do njega, mnogi razvijajo v sebi tudi perfekcionizem s temeljnim pravilom uničiti ali biti uničen. Se pravi, uničiti vsako moje nepopolnost, uničiti vse, kar me dela nepopolnega in ne takšen, kot bi moral biti, ne? In uničiti tudi vse druge
ki mi govorijo, da nisem popoln in tako naprej, ne, kajti drugače bom pa jaz uničen od tega boga smrti, ne. Se pravi, ta perfekcionizem, katerega so ujeti mnogi ljudje in katerega smo tudi pogosto vsi tako ali manj ujeti, tudi jaz sam včasih, ne zavedajoč se, ne, in ki pravzaprav ne vodi eno veselje nad življenjem, veselje nad tem, da smem biti tudi nepopoln, da in kljub temu lahko pravzaprav se veselim življenja in sem lahko rodovitten, ali pa pravzaprav nikakor ne sprejmem tega in uničujem sebe in druge. In ta demonski bog se večkrat tudi razodeva v sanjah takšnih ljudi, ki so nezaželeni, s tem, da se vedno znova v sanjah pojavijo razni smrtni strahovi, razna smrtna groza in tako naprej. In v tistem, kar pravzaprav kot Jezusovo oznanilo, oziroma stare zaveze in nove zaveze v polnosti, pa prihaja v ospredje prav ta bog življenja. Bog, ki je ljubitelj življenja. Bog, ki je življenje, kako pravi Jezus Kristus. Jaz sem stajenje in življenje. In zato je potrebno, ja, da si upamo iskreno soočiti z podobo Boga, ki jo nosim v sebi, in če nosim to podobo tudi demonskega boga smrti, te nezaželenosti, tega nevrednosti, da živim, je potrebno prav to iti v to, da si priznam to, da to razkrinkam in da se odpravim na pot iskanja Boga življenja oziroma dopustiti, da me najde Bog življenja. In da skupaj z njim v Jezusu Kristusu se zoperstavim Bogu smrti preprosto s tem, da rečem da življenju, da obnovim v sebi trdno vero v Božje obljube življenja, ki jih daje tudi meni, prav meni, kot takemu, kot sem, kot Božji podobi, kot Božjemu otroku. In veliko pomoč je tukaj prav molitveno premišljevanje, meditacija, kontemplacija psalma 139 in drugih odlomkov, ki jih najdete tudi na tej spletni strani, ki je pokazana na blogu Duhovno izpopolnjevanje, ki mi pomagajo odkriti te, kako sem ljubljen, kako sem hoten, kako sem zaželen. In tukaj tudi, kar je pomembno in se večkrat premalo zavedamo, kako se nekaj veličastnega, nekaj zelo pomembnega in najpomembnejšega zgodilo tudi v krstu za nas, za naše življenje, zato da lahko verujemo v Boga življenja, da lahko verjamemo, da smo ljubljeni, da smo zaželeni, da smo hoteni in da je dobro, da obstajamo. Je prav to, kar se je zgodilo v krstu. In smo povabljeni, da bi obnavljali krstni obred, obnavljali krstne obljube, tudi ta odpoved zlu, odpoved temu demonu smrti, da bi lahko zaživeli v svobodi Božjih otrok. Ne? Da ne bi bili sužnji tudi vsem tem spominjanju, tudi lahko negativnega sporočila, tudi nezaželenosti od lastnih staršev, da je pravzaprav tisto temeljno, da smo bili spočeti in da smo se rodili to, kar nas je Bog, naš stvarnik, Oče, želel. In je želel, da smo bili spočeti ravno mi in je želel, da smo se mi rodili in želel in naredil vse, da še živimo in da lahko v sebi obnovimo to vero v ljubljenost, ki smo jo deležni v Bogu Očetu. In življenja polnosti se v krščanstvu po Kristusu nepreklicno obljubi, če tudi starši otroka niso hoteli. Bog je hotel vsakega otroka, vsakega človeka, ki se je rodil. In v krstu vsak človek po
v krstu postane Kristus vsakemu človeku pot novega življenja. Ne? Postane njegovo zaupanje v življenje v Bogu, ki ga ne more izgubiti in ga nihče izmed nas ne more izgubiti, če se sami ne odpovemo. V Kristusu je ta demon smrti premagan in mi imamo upanje, te zaupanje, ki premaguje smrt. Kajti naše življenje je po krstu skrito s Kristusom v Bogu. Mi smo vključeni v to življenje Svete Trojice. Mi smo s Kristusom že v tem odnosu, ki ga živi On z Očetom v Svetem Duhu. Mi smo v tem notranju. In je treba samo dopustiti, da lahko njegova ljubezen premaga to naše nezaupanje, to našo neljubljenost, to naše neviro v to, da smo ljubljeni, da smo željeni, da smo čudoviti v njegovih očeh. In lahko veliko pomaga tudi meditacija raznih odlomkov, ki so bili že rečeni, kot tudi ta odlomek o tej obuditvi deklice, ki jo obudi Jezus od mrtvih in reče Talita kum, deklica, rečem ti vstani. Ne? Dopustiti, biti tako pred Bogom tudi v tišini, v molku, da se lahko zgodi tudi v nas ta njegova beseda, v meni in tebi. Ivan, Janez, Luka, Minka, rečem ti vstani, vstani novo življenje. Jaz sem tvoje življenje, meni imaš življenje. Tretja demonska podoba je demonski bog nadzora. Boga nadzora, bog nadzora je od neke vrste, nekatere opisuje tudi ta, kot knjigovodja, ne, ki ima vse pod kontrolom, ki je kot natančen bog zapovedi, en srhljiv vohljač, moralni peščuvaj, svetovni policist, ali big brother, watch you, in tako naprej, se pravi, da sem stalno v tem nadzoru. In za nas kristjane in tudi v naših cerkvah je večkrat to simbol Boga kot oko v trikotniku, ki je čudovito, ne, če vemo, da Bog se vidi, Bog se ve. Ne. Ampak če je tukaj samo to, greh se delati ne sme, ne, in je tukaj to, da ta Bog samo išče moje grehe, samo išče, kje sem jaz grešil, kje je moja nepopolnost, kje je moja odvisnost in tako naprej. In samo to vidi, potem je to zelo demonska podoba Boga. Ta podoba Boga nam preprečuje, da bi lahko videli, kako je naš Bog ljubeči oče, ljubeča mati, ki gleda z ljubeznijo svojega otroka, ki je tako zaljubljen nas in nas tako vesel, kakor je mati, ki je rodila svojega otroka in ga sprejme v svoje naročenje in ki se za večno zaljubil tega otroka. In sprejeti, kako je Bog večno zaljubljen v nas. Je Bog večno tisti, ki mu je največje veselje, da smo njegovi, da smo njegovi otroci, da smo njegova podoba. In da je tisto, kar najprej vidi, vidi nas kot svoje otroke. In da greh ni tisto bistveno nas, ampak je nekaj, kar nas kot umazanija, ne, kar nas oddaljuje od tega, da bi tudi mi lahko živeli to Božje veselje. Ne. Je tisto, kar nam preprečuje, da bi mogli verjeti in živeti to Božje veselje nad nami, to Božje ljubezen do nas. In Tilman Moser zanimivo tudi opisuje to težke izkušnje tega Boga nadzora, Boga sodnika, pravi to, da ali veš, kaj je najslabše, kar so mi pripovedovali o tebi.
To je zahrbtno, razširjeno prepričanje, da vse slišiš in vse vidiš in poslaš tudi najskrivnejše misli. Pravi, prav ta občutek, da sem pred njim, nikjer nisem varen. Ne? In to je nekaj groznega. Ne? To je lahko vodi v težke psihične tudi bolezni kot take. Ne? In je nekje tisti pretiran strah pred grehom, neki mnoge ljudi je vodil in še vodi tudi v neko skrupoloznost, kjer vse posod vidijo greh in nikjer ne vidijo, da je možno pravzaprav čisto normalno živeti in da je možno živeti to ljubezen, katero smo povabljeni, ker nam Bog sam daje za to možnost. In da tudi, če se zgodi greh, to ni nekaj najhujšega, ampak da je najhujše, da jaz zgubim zaupanje, da mi bo Bog milostivo se sklonil k meni in da lahko skupaj z njim zaživim zopet novo življenje, življenje, ki mi ga on daje. In zato je pomembno iti v te odlomke, kako se Bog Oče po Jezusu Kristusu srečuje z grešniki, ne, kot je to z grešnico, prešušnico, usmiljeno očetu, dobrem pastirju, ja, stopiti v ta pogled, kako Oče stopa do tistih v Jezusu Kristusu, ki so bili takrat izključeni, ki so bili takrat kot tisti, ki niso smeli priti v shodnico, ker niso smeli iti v tempel zaradi svojih javnih grehov in za svoje nečistosti in razglasitvi kot tisti, da so nevredni Božje ljubezni, Božje navzočnosti. In Jezus tukaj dela tisto preobrat. In drugo, nasproti temu Bogu nadzora, ne, pa razodeva Jezus Boga bližine. Boga, ki nam je blizu, ne zato, da bi nas nadziral, ne zato, da bi iskal naše grehe, ne zato, da bi savečno si zapolnil naše grehe, ampak zato, da bi mi lahko polnosti živeli svoje življenje, da bi lahko mi uresničili svoje najglobje želje, da bi lahko vedno znova čutili, da smo ljubljeni, da nikoli nismo sami, da nismo nikoli sirote, da nismo nikoli izključeni, ampak da smo vedno sprejeti, da se nam vedno daje možnost, da gremo naprej, da se nam daje možnost, da lahko zaživimo to novo življenje, da je ta Bog, ki je bil Bog Mojzesovega očeta, Bog Abrahama, Bog Izaka, Jakoba, Bog tudi nas, kot prednik in tudi nas, ki je dal, da je zmagovalo življenje, da smo tudi mi lahko prišli do življenja, da bo tudi vse naredil, da bi življenje šlo naprej in da to življenje ne bo nikoli uničeno. Da je ta Bog Emanuel z nami, tisti Bog, ki želi nam vedno znova razodeti, da ni pomembnejšega kot drugega, kako to, da se prepustimo tej ljubezni in da zaživimo tej ljubezni. In to tega Boga bližine še posebej tudi lepo razodeva tudi Bog kot dobri pastir, kar je zelo lepo razodeto, zapisano že v Stari zavezi, Mojzesovi knjigi, Izaiju, Ezekielu, in ki nekje v tej prispodobi tega ljudstva, med katerim je bilo mnogo pastirjev, ne, da prav ta odnos med pastirjem in ovcem nekje tisto, kar so ljudje iz te izkušnje videli, da pravzaprav tako ljubeče, nežno, kakor je pastir, pravi pastir, z ovcami, da tako tudi Bog do človeka. In da je Bog tisti dobri pastir, ki je nenehno dobrohotno med nami, ki čuječe njegov pogled počiva na nas, ki smo njegovi in ki
mu smemo vedno znova zaupati, da bo naredil vse, da nas zopet najde, kako je ta čudovita prilika o izgubljeni ovci, kako pusti 99 pastir in gre iskati tisto, ki je izgubljeno in naredi potem celo radostno pojedino veselico, ko jo najde in ko jo pripelje nazaj. In ta Bog je blizu zato, da bi lahko mi vedno znova zaupali v življenje, se Jezusu Kristusu razdene kot tisti, ki da svoje življenje za nas, da bi lahko po njegovi smrti in stajenju tudi mi bili deležni tega novega življenja v njem, da bi vedno znova bili deležni tega usmiljenja, te gotovosti, da nikoli ne bomo sami, da nam je pripravil prostor pri očetu, da bo on prišel k nami tudi v največjih stiskah, tudi ob naši smrti, da nas bo vzel za roko in nas peljal k očetu. Seveda, če mu bomo dopustili, če mu bomo zaupali, če bomo sprejeli to roko in bomo verjeli, da ta roka nas ne vodi v smrt, obsodbo, ampak v novo življenje. Da je obsojen greh, ne pa mi. In še zadnja podoba, kar malo več sem se razgovoril, kot sem mislil, je demonski bog storilnosti, ki in demonskost na videz tega dobrega boga storilnosti se skriva prav v preobremenjevanju. Človeka pravzaprav ta bog, demonski bog storilnosti zapeljuje v pretiravanje pri prizadevanju za dosežke, zato, da bi naredil nekaj dobrega. Ampak tukaj je problem, da se zdi, da ta in gotovo ta bog storilnosti šteje samo to, kar mi dosežemo dobrega. Ne upošteva pa človeka takšnega kot je, ne upošteva njegovega truda, ne upošteva njegovih sposobnosti, omejitev in tako naprej. Nikoli ni dovoljne. In najhujša prevara je prav to, da človek živi v dobri veri, da z opravljanjem preobremenjujočih zahtev izpolnjuje Božjo voljo. In si misli tak človek, da Bog vse to zahteva od njega. Ne? Da je pravzaprav postane tukaj kot tisti super ego, en super ideal, ki ga nosimo v sebi, ki se nam je naprtil, naložil skozi našo vzgojo, kulturo, v kateri živimo, ki pravzaprav ni tisto, kar želi Bog od nas, ampak je pravzaprav tisto, kar zahteva od nas ta demonski bog storilnosti ali pa nekega ideala, ki pravzaprav ni naš ideal v Božjih očeh, ampak je ideal v teh očeh Boga smrti, Boga, ki hoče naše uničenje, demonskega Boga. In ta diabolos apeljuje človeka prav k temu, da bi brez vsake mere delal dobro, se nesebično razdajal. In bil vsevi prepričan, da nikoli ne naredi dovolj dobrega, da nikoli ni dovolj dobro in da njegova vrednost človeka je v tem, kar naredi dobrega. In ko naenkrat zaradi bolezni, starosti ne more več delati dobro, ne, tiste, kar on misli, da je dobro, ne, pravzaprav ne vidi več nobene vrednosti svojega življenja in ga to vodi tudi obup. In nasproti tej demonski podobi razodeva Jezus Kristus prav Boga očeta, Boga rodovitnosti, Boga življenja. In nam jasno pokaže, da storilnost sama v sebi ni cilj. Ni cilj to, da mi zdaj delamo, ni cilj to, da moramo mi čim več narediti, ampak da je rodovitnost cilj Jezusova poslanstva in poslanstva tistih, ki mu sledijo. Niste vi mene izvolili, ampak sem jaz vas izvolil in postavil, da greste in rodite sad in da vas sad ostane. In čudovito in prav je, da vedno znova prebiramo prilike o Božjem kraljestvu, te
o tej, ki so pravzaprav podoben prilike o tej božji rodovitnosti. Prilika o gorčičnem zrnu, prilika o pšenici in ljulki, ali pa podoba semena, ki pade na različna tla, ali prilika o vinski trti in mladikah. Je prav to, ne, kako se upošteva tisto seme, kako se upošteva trta in mladika, ki je na tej trti, in da je ni treba tudi, da se obrodi vedno 100 teren sad, ampak je tudi že dobro 30 teren, da je dobro 60 teren, da je tisto, kar se zgodi skozi zakonitosti rasti, skozi zakonitosti semena in rasti in vsega okolja in kar je pač dano na razpolago, je tisto, kar je potrebno, da se zgodi. Ne pa, da nekaj se zgodi, kar je nemogoče. In Bog, demonski Bog storilnosti, pravzaprav zahteva od nas nekaj, kar je nemogoče, kar mi ne moremo uresničiti. In nas hoče prepričati, da je tisto nemogoče, mogoče. In zato tukaj večkrat potem ljudje obupajo, obupamo in lahko tudi vse skupaj zavržemo, zapustimo to pot, na kateri smo šli. In je tukaj tudi ta ozadje, večkrat ta voluntarizem, ta, da je vse od naše volje odvisno, da če mi hočemo, potem se bodo stvari lahko uresničile. Toda pravi Bog ne postavlja storilnost na prvo mesto, ampak on postavlja na prvo mesto človeka, nas. In želi, da bi mi, taki kot smo, z tem, kar nam je bilo dano, lahko uresničili tisto, kar mi lahko ne. In ko se srečujemo z Bogom, ki ga zadeva Jezus Kristusom, z Bogom rodovitnosti, z Bogom življenja, z Bogom spoštovanja do nas, do taki kot smo, ta demonski Bog izgublja svojo moč. Kakor je izgubila tudi pri apostolu Pavlu, ne, ki je na vsak način hotel biti rešen tistega, kar ga je oslabljalo, kar ni mogel nekje polnosti živeti tisto, kar je želel, to svojo slabost, to svojo ujetost, ne, in potem do razodeto dovolj ti je moja milost, moč se dopolnjuje v slabotnosti. In tukaj je pomembna prav ta kontemplativna drža v našem življenju, se pravi to, da preprosto se prepustimo temu gledanju, kaj Bog dela v našem življenju, kako skupaj z Bogom lahko uresničimo tisto, kar je pomembno in je dobro za nas in za druge. In da je ta Bog rodovitnosti, ki ga zadeva Jezus Kristus, razodel svoja merila, kaj pravzaprav želi od nas, najbolj na govoru na gori, kot tistem, kar se včasih zdi kot nemogoče in da je to nekaj, kar pravzaprav ni resnično, blago usmiljeni, zakaj ti bodo usmiljeni dosegli in blago čisti, zakaj ti bodo Boga gledali, blago ubogim, zakaj ti bodo dosegli Božje kraljestvo, da je prav tukaj in potem tudi v vsem tem petem, šestem in sedmem poglavju Mateja, tisto, ker se razodeva, na kakšen način naj mi živimo svoje učenčstvo, kako naj mi zaživimo to Božje kraljestvo, ki nam ga je dal in ga nam daje in želi, da se v nas uresniči, ampak ne zgolj iz naše moči, ampak z naše globoke povezanosti z njim, z našim sodelovanjem z njim. In veliko pomoč prav to, da vidimo, kako je Bog rodoviten nas in kako želi, da v svobodi sodelujemo z njim in smo njegovi sogovorniki, nam je lahko pomoč tudi egzamen, to pregled dneva, spraševanje vesti, ki je na prvem mestu prav to, da iščemo, kako je Bog Jezusa Kristusa, naš Oče, Bog, ki je brižina, Bog, ki je
življenje, Bog, ki je naša rodovitnost, naša polno življenja, navzoč bil v dnevu. In kako nas je vabil, kako nas je iskal, kako je želel, da bi zmogli biti njegovi sinovi in hčere, da bi mogli biti tisti, ki dopustimo, da se na nas razodene njegova ljubezen, njegovo usmiljenje, dopustimo, da se po nas tudi to razodeva do drugih. Sebi in vam želim, da bi stopali na to pot tudi soočanja s podobami Boga, ki jih nosimo v sebi, da bi upali razkrinkati te podobe, demonske podobe, podobe, ki vodijo nezdravo duhovno življenje in da bi se odpirali podobam, ki jih prinaša Jezus Kristus, ki se razodevajo evangeliju, ki se razodevajo novi zavezi v polnosti, predvsem po tem, da smo vedno znova ob Jezusu Kristusu, da zremo njega in ob njem zremo tudi pravo podobo našega Boga, njegovega in našega očeta. Tako, s tem bi zaključil.